Mnogi ljudje se na prvi dan novega leta odločijo za spremembe. Zadajo si nekaj življenjsko pomembnih odločitev, ki so ponavadi vezane na odvečne kilograme, cigarete, telovadbo in nekaj še takih zdravjem, dobrim počutjem in zunanjim videzom povezanih reči. Potem se teh obljub dan ali dva, teden ali dva, morda celo mesec ali dva držijo, potem pa se življenje in človek več z njim vrne na ustaljene tirnice nažiranja, zakajanja in lenobe. Prav tako se mnogi kristjani na pepelnično sredo zaženejo v sveti postni čas z obljubami in odpovedmi, ki bolj spominjajo na zdravniško predpisane diete ali tekme ali stave. Ampak post ni tekma. Post ni stava. Ne z Bogom, ne s svetom, ne s samim seboj. Post je boj. Boj z Bogom, boj s svetom, boj s samim seboj. Post ni samo odpoved nečemu, post je sprejetje česa ali koga. Post ni samo nehanje, temveč morda predvsem nehanje, se pravi vse naše življenje, bivanje, ustvarjanje, naš dih, naš korak, naš utrip, naša bit. Post ni 40 dni, post je naš vsak dan. Post ni 40 dni v puščavi, post je naša pot preko vsakodnevne puščave. Post ni 40 dni brez kruha, post je naš vsakdanji kruh. Post ni shujševalna kura, post je petelin, ki zapoje trikrat, vsaj trikrat, in nas opomni, kako majhni in šibki smo v svoji vase zazrtosti. Post je pot, a ne kakršnakoli pot in ne katerakoli pot. Post ni pot, ki vodi kamorkoli in se kjerkoli in kadarkoli konča. Post je križev pot. Pot, ki ima svoj smisel, svoje postaje, svojo smer, svoj začetek in konec, svoj cilj. Kristjanu, ki se tako ponovoletno zažene v post, se lahko kar hitro zgodi, da mu že na prvem manjšem klancu zmanjka sape. Kristjan, ki se na velikonočni ponedeljek vrne nazaj v utečene tirnice, se ni pustil, ampak je zgolj dobil stavo. Stavo z Bogom, svetom, samim seboj, odvisno pač s kom oziroma na koga je stavil. Pustil pa se ni. Pot, ki te pripelje nazaj k samemu sebi, takemu, kot si bil na začetku poti, ni prava pot. Hoja po taki poti ni trud, je zgolj telovadba, predvsem pa ni post. Učenca, ki sta bežala iz Jeruzalema in se v Emausu srečala z Jezusom, sta se vrnila nazaj v skupnost, spremenjena, spreobrnjena. Post torej ni umik, ni beg, ne pred Bogom, ne pred svetom, ne pred samim seboj. Post je srečanje, je soočenje s Bogom, svetom in samim seboj.